Zdravo. V tej naši mini seriji vodičev si bomo pogledali, kako narediti API za vašo Rails aplikacijo. Čist konkretno bom jaz delal na tem našem blogu iz prve serije, kako ustvariti blog o Railsu. Vi najbolj zadelate na nekem svojem projektu in konkretno vidite, kako to dela v praksi na stvareh, ko ste jih že delali. Zdaj, zakaj bi mi sploh delali nek API za našo aplikacijo? To je predvsem uporabno za, ko hočete vi imeti mobilno aplikacijo za nek vaš app. Mobilne aplikacije ne delajo lih tak, da boste vi naredili frontend, pa pol se povezovali direkt na bazo, pa rihtali vso avtentikacijo, pa logiko. To je nesmiselno, če imate vi že zaledje nekje narejeno na nekem spletnem appu. In zdaj lahko mi v bistvu uporabimo logiko in ne sestavine, konstrukcijo naše spletne aplikacije, da v bistvu naredimo identično mobilno aplikacijo. Tako da lahko na mobilni aplikaciji skrbite samo za frontend, fetchate oziroma pridobivate podatkov iz spletne aplikacije in to je to. In eni ste mogoče že opazili, da mi neko okrnjeno funkcionalnost tega že imamo. Recimo, če grem jaz tule na en post in na koncu sam napišem .json, s tem jaz appu povem, da me ne vrača HTML, ampak JSON, jaz dejansko dobim po JSON obliki neke podatke. In v taki obliki jih mi pošiljamo tudi preko API-ja, ker so zelo enostavni za razbrati, zelo majhni so, pač preko API-ja mi ne pošiljamo HTML, ker ne rabiš nič oblikovati, ampak samo neko cool strukturo podatkov. In to JSON omogoča. Tudi če grem tule posts.json, vidim, da dobim v JSON obliki vse moje poste. Pravi, nam je to Rails, ko smo uporabili komando scaffold, ko nam je naredil vse te modele, view-je in tako naprej za naše poste. Lahko vidim tule pri posts. Imam za veliko stvari zraven poleg .html, .irv, tudi .json, .jbuilder datoteke. In te datoteke mi v bistvu naredijo view za JSON, se pravi, mi pove, kaj naj vrne tule, ko grem jaz na /post.json. In tu lahko mi to tudi urejamo, če bi hoteli spremeniti, katere podatke vrnemo, v kaki obliki in tako naprej. Vse to je pa seveda povezano tudi trenutno v našem post kontrolerju. Vidite, da vam je že tudi avtomatsko zgeneriralo zraven neke komentarje, da vam pove, katere poti lahko dostopate tudi prek JSON-a. Se pravi, vidimo, da imamo indeks, se pravi, to je tole, posts.json, show, ta je ta, ko sem ga prej na začetku pokazal. Tule new vidimo, da ni JSON-a, pa edit ni JSON-a. To pa zato, ker to so neke forme. Mi nimamo v formi kaj za pošiljati prek API-ja, pač ti narediš na mobile appu formo in pol preko posta sam pošliš. Tu pa vidimo, da imamo .json, ampak vemo, da za karkoli ni get request, mi nimamo view-a. In tudi tule pri post, mislim pri create, pri update in pri destroy akcijah nimamo, tule če gremo pogledat, našega .json, .jbuilderja, kar je logično, ker tudi pri .html, .irb nimamo, mi na teh akcijah samo v zadju nekaj izvedemo in pol preusmerimo uporabnika nekam drugam. In tu ste vi mogoče že takoj videli, ko ste delali, da je nekaj čudno, ker vam tule da format.html, kar ste vi delali za svoj app. Zdaj pa vidimo, da prej upoštevaš tale druga vrstica, ko je bila prej mogoče malo neznana, ko je format.json. Ta nam pa pove, kaj se naj zgodi, če mi create-amo nekaj preko API-ja, se pravi preko JSON-a. In vidimo tule, da nas ne redirekta, ker ti prek API-ja ne moreš nekaj redirektati, samo nekaj novega lahko pošleš. In če je uspešno, mu mi pošljemo show akcijo, se pravi, bo v bistvu se tole izvedlo in mu bom tale JSON file poslal. In pa zraven pošljemo še neko spremenljivko, status, kjer mu mi povemo, a je to 200 ok, ali je to 404 not found in tako naprej. Če recimo fejla naš create, mu vrnemo JSON, kjer mu izpišemo vse errorje, kaj je šlo narobe. In pa damo zraven status, namesto status created, damo unprocessable entity, se pravi, da nekaj ni šlo čez.
in na tak način prek API-ja, brez da on sploh tule prebere error je, že po statusu lahko ve, da je nekaj šlo narobe. Na zelo podoben način delajo tudi tule update in pa destroy. Mi prek API-ja dostopamo do teh funkcij s tem, da tukaj moramo zdaj iti na metodo patch oziroma put in pa tukaj na deliti. Na tak način bo po app vedel, kaj, katero funkcijo klicati. In zdaj jaz, recimo, sem lahko brez problema tule potestiral tale naš slash post.json, kaj bi pa jaz potestiral tale create, recimo. Jaz ne morem v browserju tule napisati slash post.json, pa zdaj nekako poveja tule not vrstici, ok, pejt mi preko post metode, pa zram mi nastavi, kak post ne naredi. In na tej točki pridejo v poštev razna orodja, ko nam pomagajo delati API requeste. Par teh orodij se najde tudi v browserju, ampak meni je zelo všeč tale namizna aplikacija, Postman se je reče. Najboljš, da grete kar na njihovo stran in si jo prenesete. Zapravi pač neka platforma za API development, je ful močna, ima veliko več funkcij, kot bomo mi sploh rabili, mimo po mojem build postmana tukaj preizkusili. Ampak, lejte, sem že kar naložil pa odprl in bom kar začel tako, da naredim novo kolekcijo, pa jim bom dal ime blog in bom v tej novi kolekciji zdaj delal requeste. In bom dal prvi request, mu bom dal ime get all posts. In bom tule vidim zbral metodo, bom dal get in bom dal localhost host 3000 slash posts.json. In če dam zdaj send, men vrne tule zelo lepo urejen JSON vseh mojih postov. Super. Če dam recimo slash posts slash 1.json, mi vrne moj prvi post, in lahko navigiram tak. Ok, da smo pa rekli, kako bi šli mi recimo na create, lahko gremo na slash posts.json, ampak moramo iti preko posta. Se pravi, dam tule metodo, zbral post, slash posts.json, pa poskusimo zdaj nekaj poslati. Aha, nam je vrnul v bistvu nek HTML, kar je čudno. In zdaj, če grem jaz tudi dati preview, da vidim, kam je vržen, aha, nek error, raise invalid authenticity token. To je pa zato, ker smo mi hoteli v bistvu submitati formo, brez da smo mi bili v formi. To je varnost, ko jo ima Rails že not, da ti ne moreš forgeati oziroma ponarejati requestov, da ne more njest se pretvarja, da sem jaka in submita ten post not kot jaka. In to je, to je pa ena stvar, ko je Rails out of the box oziroma iz škatle že ven, ko vi naredite app, ne omogoča. Se pravi, vi imate zdajle vse možnosti, da delate to, kar lahko dela en gost, ko ni prijavljen na strani. Se pravi, da, če sem jaz tule odjavljen, lahko vidim vse poste, si pogledam en post, ne morem pa recimo urejati posta, ne morem narediti novega posta. To je zaradi tega, ker prvo kot prvo nimamo še dosti dodelanega sistema. In drugo kot drugo, tule, kjerkoli imamo mi authenticate pa authorize user, bi nam failalo že zaradi tega, ker mi nismo loginani. In bomo mi mogli zdaj v bistvu dodati našem appu nek sistem za autentikacijo, da mi verificiramo, ko nekaj pošiljamo, da mi se lahko loginamo in tako naprej. Se pravi, cool, mi imamo že škatle nared API, da lahko, bi lahko jaz zdaj šel, naredil en user interface in bi lahko jaz v appu gledal moje poste, gledal vse poste in imel neko bralno funkcionalnost, kar je cool, da nas takoj zaštarta, ampak če hočemo mi narediti celovito aplikacijo, bo treba tudi tale naš backend če malo dodelati. Ampak to se pol že tiče naslednjega tutoriala, danes bomo tu končali, se pravi, dejte vsak za svoj app preveriti, kako API funkcionalnost že imate iz škatle,
dajte se malo igrati, pa probati spremeniti, kaj vi vrnete noter v vaših JSON requestih. Recimo, jaz tule, ko dam show, vidim, da pokažem post, če grem kar semle, grem nazaj na get post slash ena.json. Recimo, jaz tule pokažem moj post, ne pokažem pa komentarjev. Tako da mogoče lahko grete tule pod views, posts, pa show pa pogleda, pa show.json.builder in pogledate, kako bi lahko mogoče vrnali še kaj zram, naprimer komentarje, kako to dela. Naložite si postmana, preizkuste, kako deluje. Naslednji teden se bomo pa lotili autentikacije z JSON Web Tokeni. Pol en teden zatem bomo pa stvari sem še malo spolirali in pol bo to to, se pravi neka mini serija. Res ni, ko imate vi en app že narejen, pa dokončat, sam dodelati zraven API je po domačeno pač piece of cake, res ni to neka znanost, je to en lažjih delov vaše aplikacije. Edino stvar, ko se je treba res naučiti, je kako autenticirati nekoga preko tokena in to se bomo naučili naslednjič. Ok, če bo kakšno vprašanje, dejte mi pisati, drugače pa se slišimo naslednji teden.